Če gremo v uspešnosti... Ampak jaz o vas govorim, vse sva proti kandidata v tej volilni kampanji. Jaz bom govoril tudi potem pa drugače, kot glede na to, da si bil 8 let poslanc, si bil eden najbolj nesposobnih poslancev v občini Brežice. Enostavno ni prišla na mena investicija na račun tebe. Ampak to ni to moja navoda. To je pa živčnost. To je pa živčnost in to je to, kar se SDS gre v Brežicah. Z gospodom Molanom in v tandemu z Andrejem Vizjakom. Samo malo, če lahko povemo. Korektno, gospod Molan. Definitivno. Občina Brežice bo še naprej turistična občina, ki bo imela razvito malo gospodarstvo, ki se bo povezovalo z kmetijstvom in definitivno še vedno bo slonila tudi na trgovski dejavnosti. Kajti jaz verjamem, da to je ena velika priložnost in občina Brežice, ko prideš iz Balkana, mora biti ogledalo Slovenije in jaz verjamem, da bomo vse na tem naredili, da tudi prihodnosti bo.